pod severno steno najviše gore Karnijskih Alp, to je Hoje Varte Monte Cogljans, 2791 metrov, grem pa proti najbolj znanemu jezeru v tem gorovju, proti Volaer Zeju, ki se nahaja na sedlo zahodno pod Cogljansom. Moje izhodišče bilo kilometer in pol nižje od koče Valentin Alm. Nekaj manj kot uri in pol sem na zgornji planini Valentin Alm, za mano je slabih 500 višincev. Sem pa zdaj ugotovil, da to pravzaprav ni bila severna stena Cogljansa, temveč Keller, Spitzen in še trije drugi vrhovi, medtem ko se Cogljans skriva nekoliko bolj zadaj. Zgornja planina, tule v Krnici pod mogočnimi stenami, Rauchkogel, pa na drugi strani Gamskogel. Sem na slabi polovici poti, zdaj pa po dolini naprej proti jezeru. Svisce je pa tlele tudi precej, slis se jih, sicer se pa hitro skrijejo, tale zdaj teko noter v lukno in zdaj malo kuka ven. Pred ven, pred! Komaj sem prilezel gor, danes nekako nisem v formi. Tole je najvišja točka današnje ture Valentin, torej 2138 metrov, uro in pol vzpona od zgornje planine, od Valentin Alm po tej grapi. Tehnično ni zahtevno, je pa precej kamnito, številni balvani, niti ni tako zelo strmo. Od samega izhodišča sem naredil že 1000 višinskih metrov, je pa tole res čisto drugi svet. Že Japlinec Dolomiti je precej temnejši, precej pa je tu tudi breče, ki je taka rdečkasta, še posebej tu pod Rauchkoglom. Zdaj pa še nekaj spusta proti mojemu današnjemu cilju, to je jezero Volaja oziroma Volaer Zee. Cogljans je zavit
Po oblaka je danes sicer ni bila tako slaba napoved, pa je še celo nekaj kapelj dežja. Tole je Passo Volaia, 1970 metrov na italijanski strani, na avstrijski pa je jezero Volaier z Kočista na obeh straneh. Ampak je takole sredi tedna, prvi teden septembra, italijanska še zaprta. Koča na avstrijski strani je še odprta, Volaier z Hute, tale juhca zdajla je prav pasala, vmes pa je še prenehalo deževati. Jezero leži skoraj na 2000 metri med dvema mogočnima gorama, Capo Lago na eni strani ter Koglijans, najvišji vrh Karnice, tule za mano na drugi strani. Tu je med prvo svetovno vojno potekala tudi fronta, spomenik je tudi v slovenščini. Dosem sem potreboval 3 ure in pol s postanki, 4 ure, skoraj 10 km dobrih 1000 višincev, zdaj pa še pol rata, ko bo še tule na začetku 200 višincev spona, na to pa samo še nov zdolj, tako da gre za celodnevno tura. Je pa približno polica v krajši vzpon z italijanske strani od Koče Tolaci, do katere se da pripeljati z avtom, je pa cesta precej oska in zavida. Takšne ceste pa so na italijanski strani Karnicev.